Kako je navzoča meditacija v krščanstvu? V krščanstvu je meditacija navzoča že skozi vso tradicijo cerkve in že v Stari zavezi lahko slišimo Jozueta, kako nas vabi, naj dan in noč premišljujemo postavo, da bi lahko po njej živeli. Jezus nas tudi vabi, naj poslušamo, gledamo, da bomo lahko slišali, videli in uvideli, spoznali globje. Pavel pa nas spodbuja, naj preobražujemo svoj um premišljanjem Kristusove besede, Božje besede, da bi tako postali vedno bolj podobni Kristusu. Kakšen je pa namen krščanske meditacije? Namen krščanske meditacije je predvsem v tem, da se osredotočimo v zbranosti in miru na Boga, da bi bili vedno bolj eno z Njim, da bi mogli globje vstopiti v to enost z Njim, po njegovi besedi, katerim je nami navzoč, po zakramentih in vseh stvareh, da bi tako tudi prečiščevali svoje čute in svoje misli, da bi mogli vsem prepoznavati Boga, z Njim sodelovati in postajati vedno bolj priče Jezusa Kristusa. Ko postajamo njemu podobni, da bi moči Svetega Duha lahko živeli njegov način življenja in na njegov način gledali in razumeli vse stvari. Kako poteka krščanska meditacija? Krščansko meditacijo lahko izvajamo na različne načine. Najbolj preprosta je meditacija, ki so jo uporabljali že prvi kristjani, še posebej puščavniki, ki so se naučili na pamet kakšne vrstice iz psalmov ali evangelijev in so potem sredi dnevnih opravil to besedo, ta stavek ponavljali v tišini, v molku in tako se vedno bolj premišljujoče zedinjali s to besedo in se preko nje oblikovali. Tako je njihovo življenje postala tudi molitev in to besedo so dojemali kakor seme, ki, ko je vsejano v dobro zemljo, nekoga, ki jo posluša, sprejema, ohranja v sebi, tudi počasi obrodi sad. Drugače pa je za meditacijo dobro, da si vzamemo vse pol ure časa, da si najdemo en prostor, kjer se lahko umirimo, kjer lahko smo v molku in tišini, potem pa počasi vstopimo v navzočnost Boga, lahko tudi preprosto, da zavestno naredimo v veri znamenje križa in dopustimo, da se zavemo, kako je Bog navzoč med nami, kot Oče, Sin in Sveti Duh, in prosimo Svetega Duha, da bi nas On vodil, učil in spominjal, ko potem gremo v premišljevanje Božje besede. Prav je, da potem ostajamo to Božjo besedo vsaj 20 minut, da smo preprosto za Njim v poslušanju, gledanju in prosimo Svetega Duha, da bi mogli sprejeti to besedo in da bi ta beseda nas mogla počasi preoblikovati. Ob koncu potem naredimo kot zaključek zahvalne ali prosilne ali izučitvene molitve in ko zaključimo, je prav še temeljiti eno kratko refleksijo, da ozavestimo, kaj se je dogajalo med meditacijo, kaj se je zgodilo, kaj nam je bilo dano, tako počasi se učimo prepoznavati delovanje Boga v našem življenju. In prav je tudi, da kaj zapišemo v svoj duhovni dnevnik.